tu naša reprezentanca Kos, Domen Prevc, Zajc in pa Peter Prevc. Mi pa že čakamo na prvega slovenskega letalca. To bo Lovro Kos. Lovro Kos, peti na svetovnem prvenstvu letos, najboljši dosežek pa sicer na poletih, 15. v Oberstdorfu, to govorim samo letošnjo sezono. Zastave slovenske so seveda zaplapolale po dolini skakalnic, danes gledalcev zaenkrat ne zgleda toliko, to, da še prihajajo. Lovro Kos ima osebni rekord 236 metrov. Včeraj na 12. mestu, ko bi se dalje poletel prek 220, bi bilo to fantastično. Ja, mislim, da bo za prevzem vodstva dovolj v tem trenutku. 216 metrov in pol. Ocene 19-tice, 5×19. Čestitam sodnikom, ki so bili tako sinhroni tokrat. Prav velikar tega sicer ne vidimo. In ali bo Slovenija sedaj pred Poljsko? Ja, tudi veter je popustil napram Poljakom, samo minus pol točke odbitka. Dobro je odprl. Ja, tako. Slovenija na prvem mestu. In sedaj pa Domen Prevc. Domen Prevc letos tretji v Vikersundu, peti v Oberstdorfu in še enkrat v Vikersundu na letalnici. 211 metrov v poizkusni seriji. Ko bi se dajle potegnil prek 230, bi bilo to fantastično. Gre. Ja, tam nekje okrog 225 metrov. Kar 10.5 vetrovnega odbitka, pa 220 metrov njegova dolžina. Norveška ima skoraj 20 točk prednosti pred Japonsko, pred nastopom Timija Zajca. Timi Zajc odličen včeraj četrti, zmagal je v Oberstdorfu, tretji Vikersund, četrti še enkrat Oberstdorf. Še en zale dol. Tretji svetovno prvenstvo. Ja, s tem, da so znižali na led, brez coach requesta, seveda ni tako prijetno rezultatsko, kot če bi zahteval Hrgota na led nižje. 230 metrov in pol v poizkusni seriji. Sicer pa osebni rekord 245. Dobro, to je daleč, to gre proti 240. Pa še kaj več, verjetno, bravo, ne. Ej, Timi. Škoda, prijel se je za kol 242 metrov in pol je dolžina poleta Timija Zajca, ki se je krepko udaril, kar 19,7 točk vetrovnega odbitka. Ja, in sicer izjemna dolžina, ocene med 11,5 in 9,5, to, da to morda pomeni, da seveda današnje zmage ne bo. Pristal tule Peter Prevc, prijel se je za glavo, seveda. Škoda. Jelko, kaj bi ti napravil kot tehnični delegat? Ja, upam, da je s tim... Znižal na led, kar ti skoraj 20 točk vetrovnega odbitka, ja, to se pravi, da je vzgornik kar močan. Iščejo dele, tukaj, kot vidite, Sandro Pertile, iščejo posamezne kose opreme, predvsem tukaj ob... Slovenija je sicer prevzela vodstvo, poglej, za 18 točk pred Norveško. Tule polet Timija Zajca, Slovenija vseeno vodi 3,6 točke pred Avstrijo. Na tretjem mestu Norvežani zaostajajo 18 točk, Japonci 37, Poljska in Nemčija več kot 49 in tako naprej. Leta pa naš superjunak Peter Prevc. Eden njegovih zadnjih poletov. Jutri bo imel recimo še, verjetno še tri, pa tole včerajšnji zmagovalec. Dvakrat drugi letos na poletih v Oberstdorfu, v Vikersundu 8. in 4. Sicer pa 5-krat zmaga v planici, 4-krat na tej letalnici in 1-krat na stari Bloudkovi velikanki, kot sem jo poimenoval
nova Grosova velikanka. Sedaj pa Peter Prevc, slovenski rekorder z 250 metri. Dobro. Ja, dobro, odlično, bravo. Odlično Pepele Slovenija. Mark. Bravo, bravo Peter Prevc, tam okrog 230 metrov, 223 metrov in pol. Ja, žal, Tim Zajc je res grdo padel v tej prvi seriji pri izjemnem dolgem poletu. Po zadnjih informacijah je Tim Zajc še vedno na zdravniškem pregledu. Morda imam kaj več informacij Miha Mišič, ob katerem je glavni trener. Ob meni je torej glavni trener slovenske reprezentance Robert Hrgota. Seveda nas najbolj zanima, kaj se je zgodilo Timiju Zajcu in predvsem, ali bo nastopil v finalu lahko? Ja, mislim, zelo lep skok, čeprav se je šlo še nižji z rampom, ampak res en lep dolg polet z veliko hitrosti in mogoče v zadnjem momentu, da je malo popustil in v bistvu ni zdržal tistega pritiska, tako da ja, bom videl, zdaj zaenkrat je še pri zdravnikih, bomo videli, kako bo. Ja, najlepša hvala. Po prvi seriji je torej Slovenija na drugem mestu, vodi Avstrija. Čakamo na drugo finalno serijo. Videli bomo, kaj bo z nastopom Timija Zajca, vendar glede na to, če je še vedno na zdravniškem pregledu, je malo verjetno, da bo Timi Zajc v finalni seriji nastopil. Ja, še enkrat lep pozdrav, drage gledalke in gledalci, tokrat res zadnjič. Kaj praviš na to, Jelko? Lepo obdobje je minilo, veliko si prispeval k prepoznavnosti tej disciplini in naj se zaključi ta prenos z slavo slavim Slovencem. Ja. Obenem bi se rad zahvalil res vsem, ki mi pišete po socialnih omrežjih, po mailu, osebno. Hvala lepa. Bil sem vrš in sem. Čakaj, kaj pove? So the wind is really unstable at the moment. We had some gusts up to 5 meters crosswind, so we need to wait 10 minutes. It was a jury decision to wait 10 minutes and if we can start, we will start at 10:45, okay? Aha. Do we have any update from the weather forecast? Yeah, weather forecast showed and we had also discussion with the meteo guy which is on site that if it comes it will stay for the till the evening. So if this is the situation, unfortunately I think that we have no chance to continue with the final round today. Yeah, no, takole. Okay, let's follow the next 10 minutes the situation and then we can take a decision. Nič kaj spodbudnega se ne dogaja. Ja, najlepša hvala. Rada bi povedala samo to, da je zdaj prišla uradna informacija, da če finalna serija bo, Timi Zajc v njej ne bo nastopil. Prvi pregledi so pokazali, da je z njim sicer vse v redu, malce mu je slabo. Naj bi si finalno serijo ogledal tule nekje v izteku. Po koncu finalne serije pa ga bodo preventivno odpeljali v jeseniško bolnišnico na dodatne preiskave. Sedaj poslušamo. The jury decision is to postpone again. So new start time of the final round is 11:00, 10:55 next jury meeting, okay? So at the moment the conditions are pretty unstable. And yeah, we will see if it comes down, we will be able to start, if not, we will, our jury will make a decision. No, Borek Sedlak okay, mi povedal se, da je nič novega. It's more and more challenging. We wait till that time, but then if needed, we have to take a decision. Okay. Ja, najlepša hvala za besedo. Zdaj bomo vsi skupaj nestrpno čakali, Jure, kaj se bo zgodilo s finalno serijo. Ne, da si ne bi želeli gledati po letu, ampak želeli bi si pa videti Slovence na zmagovalnem odru danes. Si zaslužijo, glede na to, kar smo videli. Ja, definitivno si zaslužijo. Mislim, da bodo bili na koncu in stopničkah, ampak ja, počakam, da se žirija spet sestankuje in odloči, da bomo šli naprej. Sedaj pa Borek. The wind is increasing. We have now up to 7 meters per second. The forecast in for upcoming hours is not really promising. It's getting even worse. So jury decision was made and the final round is cancelled. Torej končna finalna serija je odpovedana. Yep. Kar pomeni,
da so Slovenci prevzeli drugo mesto v pokalu narodov za 19 točk. Prva, druga in tretja mesta, vse čestitke našim fantom, Kos, Domen Prijelc, Zajc in Peter Prijelc. Škoda, da je Timi Zajc padel res, kaj ti sicer bi bila Slovenija vsaj 20 točk pred Avstrijci. Podelitev se bo vsak čas začela tako, da bo predala besedo doktorju Staretu. Absolutno. Ja, še enkrat, dobro dan. Planica danes zaključuje tole ekipno tekmo z podelitvijo. Tri najboljše reprezentance se bodo zvrstile v izteku skakalnice. Ogromno ljudi je še ostalo na svojih mestih, kako tudi ne. Ja, tukaj vidite Timija v pogovoru z avstrijsko reprezentanco, s Hubarjem, ki je prav poškodbo, ki ga je vprašal, kaj ga boli. Bolj me veseli, ker je govoril Robert Hrgota, da je z njim vse v redu, se pravi, so bolj te bolečine in bo to preventivni pregled. Če pa ne traja, pa tako, potem mine. Tako. Drugo mesto, Slovenija, tule so naši fantje. Lovro Kos, Domen Prijelc, Timi Zajc in pa Peter Prijelc. Ja, naša reprezentanca je devetič na podiumu na ekipni tekmi v domači Planici. Tri zmage, tri druga in tri tretja mesta. Danes je manjkal samo ne padec. Zajca pa bi bili prvi, ampak zgodilo se je, kar se je. Tudi drugo mesto je fantastično. Slovenija je letos ena redkih držav vseh časov v smučarskih skokih, ki je imela pet različnih zmagovalcev v svetovnem pokalu. Zmagovalci pa Avstrijci, vse čestitke, četrtič so bili najboljši. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, današnja ekipna tekma za svetovni pokal v Planici je končana. S to podelitvijo veseli smo, da so bili naši fantje, naša četvorka spet na zmagovalnih stopničkah. Upam, da bo tudi jutri nekaj podobnega. Jutri, ko se bo poslovil Peter Prijelc, idol mnogih mladih fantov in deklet v tem smučarskem športu. In Planica je tudi danes ob moji zadnji Planici, kaj lahko rečem, kraljica, neponovljiva.